Mi smo ribiči, katerega leta 1993 smo se, bomo rekel tako, prestrukturirali v turistične delavce. Mi smo do leta 1992 smo samo živeli od ribištva, se pravi po razpadu Jugoslavije smo izgubili ribolovno področje in morje, normalno, ne? In smo bili prisiljeni iti v prevoz potnikov v turizem. In tako da zdaj praktično, bom rekel tako, po zimi lovimo ribe in po leti lovimo turiste. In ribice. Ja, in to je, mislim, prerojeno se počutim, no. Ti se skrbi, pa to mislim, sicer tono ter tona. Ponavad ne gremo na morje. Že 13 let nismo bili na morju. Majhno otroc, delo na kmetiji, ni možnosti, da bi kdo mal za doma takrat, ko nas ni. In tu smo kmečke ženske in smo se skupaj odločili za ta izlet. Pa stržavamo, uživamo, gledamo, skratka, imamo se fajn. Čakamo, ja. Koliko časa pa boste tle na obali? Zdaj le, koliko ur. Ja, to sem za en dan ste prijavili. Samo za dan, ja. Mi smo rani, radi razdaje, zakaj se ne bi meni, radi, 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 zakaj se ne bi meni, radi, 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 zakaj se ne bi meni, radi, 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 zakaj se ne bi meni, radi, razdaje. Zdaj smo z vami mladi, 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 zdaj smo z vami mladi, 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 mladi. Ja, to je že ena četrta ali peta ekipa, ki jih vozimo letos in so vsaka je otačna. Tiste vesele in jih je už voziti. Prehvaliti ribe, ne? kako so dobre, mislim nekaj vrednega. Pa morje, nimaš kaj, morje, zrak. V glavnem, zelo zadovoljni strani, nekaj strani, kar delamo, ne? To, kar mi delamo. Ja. Zato je ene že, ki imajo že veliko spodelo. To se kar takle prime, tako pa jo takle napolnaš. Te bar redko poješ, pa še pa druga. On je dati svoje uste, od njega usta. To bomo zaračala. Svoje uste da pomoč. To je čisto domače.
Zdaj moramo pa eno več dobiti sem. Jaz pa ne smem tole ječe, če nisem mogla dati kumarije. Ali so dobre? Da dam jaz svojo kitaro, tu lepo penica. Da se še jaz zagrebem. Mogoče za ljudi je bolj zanimivo, veš zakaj, ker kot se rekel, ribiška ladja je, mi smo tudi ribiči. In vsakega to zanima, kaj pomeni ribištvo, kako je ribištvo, tako da lahko zmeraj nekaj povemo in lahko pokažemo, ker še zmeraj imamo gor stvari, s katerimi delamo tudi po zimi. Ne? Imamo slike, ki si videla, ulov cipljo in tašne zanimive stvari, ki pač ljudje zanima. Ne? Recimo, če je lepo vreme, če nič ne stržeš, da gre vse normalno, je ribariti lepo. Če imaš tukaj eno klapo, da so vsi pijani, ni lepo. In to jih gledaš, pa te boli glava, kje se bo kažen, kje je poškodoval in kaj. Če so tašni, to so najboljše za nas. Za mene lahko stanemo tle še eno uro, pa pa ne gremo piramo dol. Ker pa eni se kopo, eni ne. Moramo in kompromis na dini. Gredek, kam gre množki, kde se gleda? Ja, moramo ne pa nisi imala. Ja, če grejo. Moš krasna, pa nisi pa pravo. Ker je ven vrgla, pa je nizve kar nismo dala, tako je, kako gre, super jadrški.